In tole je jadralno letalo. Stvar številka 108, Darko Gagula. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj je danes z nami tukaj. Moj najljubši DJ, sorry Lavka. Če je res, je res. Moj najljubši skipper, najljubši tonc, sorry Veko, in najljubši inštruktor jadralnega letalstva. Letenja. Darko Gagula Gagi. Dobrodošel. Hvala. Ti si mi enkrat rekel, ej, zakaj pa zdaj, kaj imaš stvar na terenu, zakaj ne bi avion naredil? In smo tu. Daj mi sem boj na hiter, koliko časa si že pilot? Od kjerega leta? Od leta 1986. 86, ti si še v jugoslovanskem sistemu. Ja, 34 let. Koliko si bil star, kaj si začel? 16. Se pravi, odkud kam opet lahko? Zdaj pa lahko še 14-imi se začne. Zdaj pa že 14-imi, se pravi, zreli ste dovolj. Kaj pa vi, ko ste bili vi stari, kaj ste imeli izpit za avion? Napišite spodaj. Gagi, a kar začneva, boš avion razkazal? Gremo. Daj mi najprej povedi, zakaj je to pokrit? Da se čim manj umaže, ker krila morajo biti vedno čista, da čim lepš leti. A, to je fora, se pravi, da je skozi gladko. Skozi smut. Zaradi tega se mu reče v angliščini glider. A se ti tudi briješ zaradi tega, da... Ma membrana ne razde. A krilo isto? Isto krilo, tudi višinsko kormilo, vse je vedno oblečeno. Če pa pogledaš po hangarju druga letala, jadralna letala se po letenju vedno spucajo in prevleke se dajo gor. Čak, se pravi, vsakič, ko končaš letet, moraš vse zglancat če? Zaradi tega po tolkem času avioni izgledajo kot ampak, novi. A to prav inštruktor dela ali imate neke gušterje, kako se ti mu reče? Fazani. Fazane, ki morajo glancat. Ne, ponovadim najmlajši člani. Tukaj imaš prednost, ne? Ah, le, 34 let. Se imaš kar grih. Kako to, da je, mislim, zakaj nima, ne vem, koleščko? Ma ni pa, treba, da. Sam bi dodatni upor ustvarjal. Ok, in tako na začetku, kako pa to, kako štarta? Najdemo enega, da prime za krilo, pa lavo, pa za nami. Fizično, pač rabiš ja. Neko delovno silo. Hiter mora biti. Višinomer. Flarm je, ko se letala pogovarjajo med seboj jadralna in če je možnost, da bi se trčili, nas opozarja. Okay. Brzinomer, variometar, elektronski variometar, radijska postaja. Kaj je to variometar? Variometar je inštrument, ki nam pokaže vertikalno gibanje, koliko se dvigujemo oziroma spuščamo. Baterija. Čakaj malo, kakšno baterijo? Ni to jadralno letalo? Ja, sam inštrument je pa radijska postaja, rabite elektriko. A, radio, ki radio pa poslušaš? Valj 202? Ne, ne upam povedati. Komu pa ti plačuješ naročnino? RTV Slovenija. A, dobro, pa okej. Padala. Čakaj malo, mi dva rabimo padala. To pomeni, da je možno, da bo mogla s padalom dol? Ja, možnost je vedno. A pa bo to rabimo... Kdo je pa zložil ta padala? Na vsakih 3 mesece se padala prelagajo in to ponavadi delajo inštruktori padalstva. Ne mi piloti, ker nismo pač pešči v tem. A si že kdaj rabil padalo? Ne. A si kdaj skočil z padalom? Samo z jadralnim padalom, ne pa iz aviona. A je jadralno padalo podoben jadranju? Ma je podoben, sem prepočasi. Se pravi, to je hitrejš? 280 na uro. Koliko bova šla danes? 200 po sigurno. Kot vidiš, brez padala se ne bi to udobno nič se delo, ker je kar ena lukna in ta lukna je glih narejena, da se pol padalo da tukaj. A lahko mi na hiter rečeš, kva je fora jadralnega letalstva? Jadralno letenje je šport, v katerem samo s pomočjo narave in s lastnega znanja in izkušenj preletimo razdalje, kot so rečemo 1000 km in več. A te lahko nekaj vprašam, kva si pa baterije noter dajo, če samo za naravo? Ja, za kontrole letenja. Pa kdo naj bo narava, naj bo gor spravlja? Motorni avion. z malo pomoči. Malo pomoči. Pa sej motorni avion je v bistvu na fosilna goriva, to je narava? Ja. Dej, Gagi, nam lahko predstavaš avion, kva je fora zdaj tega? Jadralno letalo ASK 21. ASK 21. Aleksander Schleicher, nemška izdelava. 17 metrov razpon kril. A je to veliko, je to malo? Ah, največje jadralno letalo ima 31 metrov čez krila. Prazen tehta 280 kil, s pilotoma vse skup 600. Čakaj samo, 280 kil je prazen avion, ne. 600 je... 380. 380, 600 maksimalna teža. 600 maksimalna. Svoj, pilot je lahko kar obsežen. Ja, možakar. Pri sebi. Okay. Pa še pedala prištejemo, pa vse drugo opremo zraven. Drsno razmerje, 1:33. Skratka, v idealnih pogojih, s 1000 metrov višine preletimo 33 km. Čak, kva to pomeni, kam lahko ti priješ zdaj s tem avionom? Italija, Avstrija pa nazaj, rečemo. Kje si bil najdle? Iz Slovenije. Ja, iz tukaj, iz Lesc. V Švici.
Švica in noben te ni vmes pošlepal gor. Ne. Izključno na vzgon. Ja, termika. Termika. Wow. Pred vsakim letom se naredi predpoletni pregled, da vidimo, če je avion v redu, da ne bi poleteli, pa da bi se kaj zgodilo. Tako da pregledamo vse površine, pregledamo, če je vse v avionu v redu. Lečemo, zdaj bomo videli, če bojo sploh zračne zavore šle ven. Na krilih se bo videlo. Zračne zavore, čakaj. Ja. A to je, če gor koga srečaš in moraš ustaviti? To je, ker avion preveč dobro leti, da sploh pristanemo na letališču. Dej pokaži, da vidim, kako to je. Wow, a je to ročna? Ročna, evo, ročka je tu. Pa pol, pogledamo, če... Če so eleroni. Če kako se temu reče? Eleron. S tem uravnavamo nagib aviona, če ta eleron gre gor, okay. Na nasprotnem krilu gre dol in nasprotno. Višinsko krmilo, s tem krilcem po slovensko uravnavamo avion, ali je nos proti gor ali proti dol. Sada ta velika so pa levo desno? Ne, na, ja. Nagib. Ja, levo ja. Desno je pa to. Ok, ok, ok. In potem, ko to vse te tri stvari pravilno uporabimo, avion lepo zaokroži oziroma gre v zavoj. Slovenija. Avion smo pregledali, zdaj moramo podpisati knjižico. Kaj zdaj delaš? To je tehnična knjižica letala. In pred poletom upišemo not, da smo pregledali avion in da svojim podpisom zagotavljamo, da je tehnično izpraven. Gagi, a to je pa zdaj v poroka, moraš vsakič napisati, preden greš gor. Na en način je. Tako da ve se, kdo bo vse povirbal. Čakaj malo, se pa ti jamčeš, da je vse ok. Ja, jaz ga bom letel. Se pa pilot je vedno odgovoren. Ja. Dej sem pa, kdo bo vozil od naju? Ja, jaz bom začel, pa ti nadaljuješ. What? Kaj praviš? A nisi na morju? Včeraj sem pa šla. Ja, Alpski letalski center, Lesce Bled. Gaglo, in kdo bo zdaj vozil ta avion, kar naj gor pošli pa? To nam bo pomagal Aleš. Ha! Zdravo, Aleš. S čim nas boš gor vlekel? S temle avionom. A to je Citabria, prvotno namenjen za akrobacije, ampak mi z njim vlečemo jadrala na letala. Pilotska očala, a to moraš imeti, a ne? Se spodob. Kaj je več? Ja, avion ima 180 konov. A 180 je velik, ker v bistvu za avto danes že ni to tako blazen ogromno. Za letal je to zelo velik. Aha, ja. Ok. Še posebej, če ima samo dva sedeža. Dva sedeža, ok. Ej, a glede na to, da je ful več naprav, klele, a bi lahko rekel, da je pilot motornega aviona boljši? Ne, samo več inštrumentov mora spremljati. Kaj je to? Vlečna vrv, spravljena v trupu letala na vitlo, ki se pol, ko mi odpnemo, pospravi nazaj v letalo. To je specialno prirejeno za avione, ki vlečejo jadralna letala. Kabina je ponavadi vedno prekrita, če avion ne leti, ker je oblika pokrova konkavna in se naredi leča in te rečemo zažgetko v zglavi. Čakaj malo, kako, kaj bomo preprečali, da nama ne bo leča? Ne bomo veliko časa v istem položaju. Se bomo skozi malo levo desno, da te ne skur. Tudi tako, lahko okay. Rečemo. In bomo uporabili ene smešne kapce, ki ponavadi uporabljajo jadralni piloti. To je jadralna kapca. Če imaš tole v gostilni, recimo v bifeju. Vsi te imajo, da spobegnu iz pol. Ampak si pa v resnici, si pa pilot. Ja, jadralnega letala. Kaj pa vi mislite, a so tele kapce hude? Seksi? Seksi? Moja... Napišite v komentarju. Jaz mislim, da sem pripravljen, da letim, Gagi. Ti si rojen, da letiš. Jaz sem rojen, če bi... Ja. A veš, da je moj fotar včasih tole skos nosil. Sam da on je odzad takole imel zavito, a veš? Pa je delo v Nemčiji. Ne. To je pa raketa. To je jadralni self-launcher, da sama lahko poleti, potem pogasne motor, pospravi cel motor not v trup in leti kot jadralni avion. Wow. In zakaj se to ni že ben prej spomnil? O, spomnili se dolgo časa nazaj, samo... Povej mi, kako so pa včasih se dvigali? Jadralno letalstvo se je v Sloveniji začelo na bloka in so leteli na začetku s frača. Tudi, če vaj vzmotem tam na gori iz Petra, Svetega Petra so tudi z jadralnimi letali leteli na fračo in stari Avsenik, oče, bratov Avsenik je tam letel iz tega na fračo. Petra na fračo. Zdaj je ena majhna skrivnost. Okay.
kolešček na jedralnem avionu je iz nakupovalnega vozička iz trgovine. Nakupovalni voziček je vrhunc tehnologije koleško, ali kaj? Lahek je, mi rabimo lahke stvari. Lahke pa vzdržljive, ja. Pa pocen. Ker verjetno, Karel misli danes dolgo leteti, ima hrano s sabo in pijačo. To sem jaz že slišal, da ljudje, ki grejo na dolge vožnje, se tudi v kabini noter, se pravi, izločajo vodo. Enka, tako imenovana enko. Enko. Ja, več tehniki. Več, ok. Uporabljajo se, rečemo, fruc, aha, vrečka, ali pa kondom. En podeš ven in vržeš ven pa. Ja. Zezaš. Ja, skozi okno vržemo ven. Ja, kaj pa če nekomu pade na glavo? Ne, mi vedno letimo po takšnih routah, da ne more nobeno. Kaj pa če tam en glih hod neki bo? Bo pa nimel sreče. To eni avioni imajo inštalirano tu kot odvod, ki se pol naštima na aparat in potem je otok tu za kolesom in vse teče ven. Ej, se pravi, včasih imaš feeling, kada je čist jasno ne bo, da ti je neki, da je nekaj pršil iz nekje. Ja, mogoče pa res je to. Vi ste pilot, lahko vi poveste, zakaj recimo zdaj z jadralnim letalom letite? Ja, zato, ker jadralno letenje pa letenje v prometu je čist nekaj drugega. Tlele je pač totalna odvisnost od sebe, pa od znanja, pa užitek, v službi pa red, totalen red. Tako da, to je bistvena razlika. No. Ja, zdaj bonus. Ja. Potegnem. Tole trdeča, ja. Ok. Zdaj se boš usedel prvo z desno nogo not. Desna noga notri. Naprej. Ok. Malo naprej še spredite. Še zredite naprej. Ja. Aj, ležim v bistvu. Bolj ležiš, kot sediš. Ok. Nisem videl, da je tole toliko intimen šport. Ja, se kar šla ogromen. Ogromen dotikov moški. Ogromno dotikov je bilo. V bistvu, če hočeš lepo biti spakiran, ti vedno nekdo mora pomagati. Gagola, ti si ok? Ja. Ok. Pa se žem kabino. Kde je zapri? Ja. Prvo on. Aha. Okno se lahko odpreš, lahko. Aha, okno lahko odprt. Ja. Imaš tu ventilacijo tudi na desni strani. Aha, tukaj le, ok. Zdaj pa čakamo vlečni avion, da se greje motor, pride sem, zahaklamo vrh vlečno in bomo štartali. Odeli se! Tam je en motorni avion, koji vadi odpoved motora. In on leti vse, kot da mora na kakšno njivo prestati brez motorja, veš, da se nauči vse postopke. Poglej. Zdaj potegnemo ta rumena. Žiga nam bo pripel. Evo ga. Žiga je že zvrzelan. Oče je pilot, mami je pilot, dve sestri pilot, dedi pilot. Tako da mislim, da pri Žigi nima velike izbire. 2-1, pripravljen za vzlet. Trenutno letimo 110 km/h,
Dvigujemo se pa približno 2,5 metra v sekundi. Trenutna višina 100 metrov. Kdaj je on odpnetil bolj? Mi odpnemo. Zdaj smo odpeli. Kaj je bilo to zdaj? To, da je nekomu rata hitro slabo, to ni nič drugega kot podzavestni strah. Bojiš se smrti? Hvala Bogu, da se bojim smrti. Kaj pa vi? Napišite spodaj.
Jaz sem že skoraj ok. Gagi, daj mi povej, a bi jaz lahko kaj treniral, da ne bi takole odreagiral? Ja, mislim bi, da bi se dalo s treningom dosesti boljše rezultate, kot je bil današnji. Ja? Ja. Čim več leteti. Če mislite, da ste bolj zgrajeni, ali pa bolj trpežni, kot je, da ne bi v imeni, ne? Se lahko oglasite v Lescah ali na kakšnem drugem športnem letališču v Sloveniji in probate sam en testni let, da vidite, kako je to, ali pa se začnete resno ukvarjati. Ali se pa kar začnete učiti, pa pol vidite, če vam paše. Paše, paše. Ok. Hvala, Gagi, za... Za to slabost. Za tole, za tele neverjetne občutke. Hvala ti, da si prišel. Vi pa ne pozabite tale video šerat, lajkat, v komentar spodaj napište, če mislite, da ste iz božjega testa. Če ste že kdaj leteli, pa vam ni bilo slabo. Če ste leteli, pa vam je bilo slabo. Če bi radi kaj Gagolo vprašali, zelo verjetno je, da bo mogoče si vzel vmes kakšne 5 minut, pa bo kaj odgovoril na one komentarje, a ne? Veš, da bom. To je to. Hvala ti. Naslednjič mi obljubi. Jadranje na morju, barka. Ja, to pa ja, to imam pa rad. Znači, se vidimo.